Pozdravljeni v poslovnih ritmih, oddaji za vzpodbujanje podjetniškega inovativnega mišljenja. Ljudje podjetja še vedno dojemamo precej stereotipno. Predstavljamo si, da so to urejeni hierarhični sistemi. Sistemi, ki vsak odmik od rutine v trenutku izločijo. Zavedati se moramo, da taka vrsta podjetij izumira. Taka podjetja se namreč niso sposobna prilagajati spremembam. Res je, da po definiciji vsako okolje izloči tujek, ki ogroža njegov obstoj. Vendar je rešitev prav preprosta. Postavite v podjetju kulturo, ki bo podpirala inovacije. Prebudimo v zaposlenih radovednega otroka. Poskrbimo, da se bodo inovativne rešitve preizkušale najprej v internih sitih in kasneje v poslovni praksi. Navdušujmo se. Posel smo ljudje. Za učinkovito vodenje poslovnih sistemov je priporočljivo, da obvladujemo 8+1 ključnih poslovnih odnosov. Le-ti so notranji in zunanji poslovni odnosi. Notranji poslovni odnosi nam odgovarjajo na vprašanje kako in predstavljajo mehki del energije, tako imenovano žensko energijo oziroma ying. Zunanji odnosi odgovarjajo na vprašanje kaj in predstavljajo trdi del energije, oziroma yang, moško energijo. In sicer teh 9 poslovnih odnosov lahko razdelimo prvič na odnos, ki ga ima podjetje do strategije in vizije. Osrednji odnos, ki povezuje notranje in zunanje odnose med sabo in bistveno vpliva na uspešno poslovanje podjetja in predvsem na njegovo dolgoročno rast, pa je odnos do samega sebe, ki ga imajo zaposleni. Danes bi si podrobneje ogledali enega izmed 9 poslovnih odnosov, in sicer odnos vodstva in lastnikov. Danes je že vsem v poslovnem svetu jasno, da tudi lastniki podjetij morajo igrati bolj aktivno vlogo pri usmerjanju predvsem strateških usmeritvah podjetij, v katerih imajo svoje naložbe. In sicer, če nič drugega, naj lastnik jasno in glasno sporoči menedžerjem podjetij, kaj je njegov fokus v naslednjem strateškem obdobju. In sicer ponavadi ima 3 opcije. Lastnik načeloma lahko menedžerju sporoči, da zahteva, da skozi podjetje pridobiva na večji vrednosti, se pravi, da njegov delež z leti pridobiva na teži, da želi ob koncu leta dobiček oziroma da ima podjetje zato, da v prostoru, kjer je aktiven, sporoča oziroma upravlja svoj vpliv. Večja vrednost pomeni jasno sporočilo menedžmentu, da lastnik od njega pričakuje rast, širitev, se pravi je velika dinamika v samem poslovanju podjetja. Kadar zahteva dobiček, je to jasno sporočilo, da ima boljše naložbe in zato želi iz podjetja potegniti denar in ga naložiti nekam drugam. V takem primeru seveda sporoča menedžmentu, da mora konsolidirati poslovanje in zelo paziti na interno organizacijo, ter seveda stroške. Če govorimo v prvem primeru, da je fokus na prihodkih, seveda je v drugi obliki fokus na stroških. Tretja oblika, kot je vpliv, pa se največkrat kaže v intenzivni politiki sponzorstev oziroma različnih donacij, kjer si lastnik skozi svoje podjetje želi pridobiti večjo moč na trgu. Lastniki si pri spremljanju učinkovitosti menedžmenta pri vodenju podjetij poslužujejo 4 ključnih kazalcev uspešnosti. In sicer ti kazalci so rast, donosnost, obrat sredstev in učinkovitost virov financiranja. Vse bolj pa se uveljavlja tudi 5. kazalec, kajti danes na trgu moč podjetja vse bolj določa tudi intelektualni kapital. Zato se kot 5. kazalec vse bolj uveljavlja tudi število patentov
oziroma intelektualna lastnina, ki je bila oblikovana v okviru poslovnega sistema. Kako pomemben je za razvojno zgodbo in za dolgoročni uspeh podjetja dober kakovosten odnos med lastniki in vodstvom, zgovorno kaže primer BTC DD-ja in razvoja logističnega centra. Pa si poglejmo, kako je odnos lastnik-menedžer izvenel v BTC logističnem centru. Kadar slišimo za BTC DD, najprej pomislimo na izjemne razvojne korake, ki jih je družba naredila v zadnjih desetletjih. Kaj vas je pri tem vodilo? Kateri so bili tisti prelomni trenutki v razvoju, v strateških dimenzijah, ki jih je BTC DD storilo? Res je. Ta družba je bila vedno uspešna. Ne samo zadnjih 15 let, tudi prvih 35 let. Zakaj? Že takrat so imeli izreden smisel za logistiko, zato so tudi postavljali javna skladišča izven mesta Ljubljane, kar je bilo izredno pomembno, da so se vse skladiščne destinacije po mestu pospravljale in se locirale izven mesta Ljubljane. To je bil že prvi en večjih preskokov v logistiki, ne samo v slovenskem prostoru, ampak tudi v takratnem jugoslovanskem, ta center javnih skladišč je postal najmočnejši v nekdanji državi Jugoslaviji in pa tudi znan posod po Evropi. Tudi po Evropi je bil eden najmočnejših, kajti imeli smo 240 tisoč kvadratnih metrov skladiščnih površin in to je bil eden najmočnejših centrov na kopnem. Tako da smo se že takrat nabirali izkušnje na področju logistike. No, seveda zadnjih 15 let pa je prišlo do velikih premikov, kajti z ustanovitvijo nove samostojne države Slovenije. Slovenija več ni potrebovala tako močnega logističnega centra in zaradi tega je prišlo do strahotnih premikov tako v glavah, kot tudi strateških v smislu pozicioniranja novih programov na tržišču. In kot vidiš, nam to zadnjih 15 let izredno uspeva. Smo izredno močni postali v popolnoma novih programih, ki včasih nismo poznali, nismo obvladovali. Šolali smo se v tujini, iskali priložnosti in danes vemo, kje je ta center, ki je postal pa dejansko najmočnejši evropski center na področju kot poslovno središče, kulturno središče, rekreativno središče, zabavično in pa vsestransko središče. Omenili ste v vašem pripovedovanju, da pravzaprav iz logistike, ki je nekako bila osnova, ste se kot družba diversificirali tudi druge dejavnosti. Katere so zdaj te ključni nosilni stebri BTC DD-ja? Vsekakor z novo strategijo, z novim poslanstvom in vedenjem, da več Ljubljana in Slovenija ne potrebuje tako velikega distribucijskega centra, smo bili prisiljeni o novih programih, ki smo jih dogrevali vsako leto zadnjih 15 let. Tako da danes imamo ključne centre Citije, to so naša nova mesteca, ki niso samo v Ljubljani, temveč tudi v Murski Soboti in pa v Novem mestu. Vzporedno steber so nove naložbe, novi projekti in tretji steber je vsekakor še vedno logistika, ki smo jo pa kompletno v teh 15 letih kompletno preselili na novo lokacijo in to ob letališki, kjer jo tudi sedaj ponovno uspešno razvijamo.